bi epilog dobil tudi tale nasejivski predlog zakona o dostojnem pokopu. Vi ga ne nameravate podpreti, vemo, da en zakon že obstaja, veliko je bilo že rečenega v parlamentu. Vsakič znova, sploh kadar imamo kakšne obletnice, pa se ogromno govori okoli tega, kje je problem, kaj je narobe pravzaprav s tem novim predlogom, ki ga nasej predlaga. Dva razloga sta. Če sem na začetku še iskreno verjel, da je bil iskren namen predlagateljev z tem zakonom urediti dostojni pokop, je skozi razpravo tako na odboru kot v samem državnem zboru se dokazalo, da že prvi člen več ali manj vnaša ideološko vprašanje, saj so skozi prvi člen pripeljali v bistvu ideološko podlago. Sam sem prepričan, da nov zakon ne bo prinesel nobene nove vrednote, nobene hitrejšega postopka. V resnici se to ureja z proračunom, kjer se mora zagotoviti finančno sredstva. Edino na ta način lahko ti tudi opraviš vse potrebno za dostojni pokop. Moje nestrinjanje z dostojnim zakonom, dostojnem pokopu, nima nič, popolnoma nič skupnega z dostojnim pokopom v resnici. Vesel bi bil, če bi dejansko vsi se, bom rekel, s tem strinjali, kar je pa še bolj pomembno in s tem tudi zaključujem to temo, to pa je, da v resnici zakon ne bo rešil sprave, tako kot si nekateri razmišljajo. Spravo mora upraviti vsak sam in v resnici sem prepričan, da ta zakon samo še poglablja delitev Slovencev na dva dela. Samo še pod vprašanje, kako pa potem razumete, da komisija, a ne, ki se ukvarja s pokopi, podpira, zelo močno podpira ta zakon, konec koncev tudi premice? Ja. Komisija podpira predvsem samo zato, ker v resnici je naredila tisto, kar komisiji najbolj ustreza. Zakon določa, da vsem bo odločala komisija, odgovornost za posledice, ki jih bo komisija zagrešila, naredila ali napačno zapeljala, pa bo nosilo ministrstvo, kar je skregano z vso logiko. To se reče po domače povedano, vi me dajte denar, za vse ostalo pa boste odgovarjali vi. Torej ste za obstoječi zakon in za kakšne rešitve? Ne, jaz sem za to, da se obstoječi zakon, kolikor je potreba, popravi in tisto, kar je bolj pomembno, vlada mora zagotoviti v proračunu sredstva. Edino to bo omogočilo, da se lahko speljejo tisto, kar komisija do danes ni imela možnosti. To pa je denar. Vse se začne in konča z denarjem. Gospod Möderndorfer, lahko še eno vprašanje glede fiskalnega pravila. Premier Miro Cerar je malo prej dejal, da računa na vašo podporo oziroma da po sestanku z vami kaže, da gre v to smer. Kakšne so zadnje informacije, kam gre vaša odločitev? Mi je všeč, da računa na nas, mi pa računamo, da se bomo uspeli dogovoriti. Hvala. Hvala. Za danes.